Kaj je hiša? Koliba iz blata, slamnata koča, vila, palača. Kaj je dom? Kraj, kjer živiš. Hiša, v kateri se najbolje počutiš. Mesto, kjer si rojen. Kaj je družina? Ločenka z otrokoma, babica in dedek z osirotelim vnukom, oče in mama in 5 otrok, 2 ženski s posvojenim otrokom, vdovec s trojčki, 2 odrasla moška s sinom, enega od njiju. Vse je stvar posameznika in okoliščin, ti pa niso pravilni ali napačni, samo so. Dopustimo dejstvo, da tudi ljudje preprosto smo, različni, a vsi rojeni in minljivi. Na nekatere stvari lahko vplivamo, na druge ne. Nihče ne more imeti manj pravic zaradi ljubezni. Presežimo že končno te razdiralne razprave, sprejmimo različnosti in se pridružimo naprednim družbam. Če se bomo imeli radi, nam bo lepše. Na referendumu o družinskem zakoniku glasujmo za.